70, morda around 770 currents will be today in the ethnographic parade. Dajmo jih pozdraviti, draga publika, z enim bučnim aplauzom. Naj povem, da je lik kurenta in seveda njihovi pustni obhodi so močno zasidrani v krajevno tradicijo, so pomemben del lokalne in regionalne identitete, saj vplivajo na prepoznavnost krajev in regije. Lik kurenta, ki po ljudskem verovanju odganja vse slabo in prinaša sredstvo ter zadovoljstvo, je tudi eden od simbolov slovenske identitete. Od leta 2017 pa so obhodi kurenta upisani na prestižni UNESCO reprezentativni seznam nesnovne kulturne dediščine človeštva. Z nami bo danes kar 30 skupin kurentov,